dekleta in žene in otroci se zelo trudijo. Večinoma materijala je sicer bilo prinešenega z naše strani, ampak znajo pa zelo spoštovati, vse vprašajo, lepo uporabijo tisto, kaj ti moto našega, naše delavnice je bilo, da recikliramo skoraj vse naravne materijale, ki so v naravi res bogato, se dobi vse, od srebota, mahu, raznih storžov in razne okraske in otroci znajo to zelo, zelo že spoštovati, ker nekoč, če si to rekel, da dejmo iz naravnega materijala, je bilo že kar malo moteče, vsak je hotel neki plastike dodati. Kdo se pa toliko potrudil, vidim tlele ogromno materijala? Ogromni material se pa nabira čez celo leto, skoraj vse, bom rekla, dekleta in žene turističnega društva, si že kar celo letno zbirko naredimo, že v jesen začnemo že za drugo leto nabirati za naprej. Praktično nikoli ne nehamo pobirati materijale, ki jih rabimo za naslednje leto, oziroma če ostane, jih skrbno shranimo in porabimo še naslednje leto. Se pravi, v glavnem dekleta in žene, moškega ni bilo nobenega zdrav. Skor lahko rečem, no, mama pa predsednika, brez njega pa lahko bi bilo tole bolj monotono. On je pa praktično roko držal nad vsem težjim materijali. Ja. Koliko je pa vreme vplivalo danes na udeležbo? Ja, močno sneži in so mogoče ljudje celo misli, da te delavnice celo odpadejo. Ne vem zakaj. Letos je zdaj že četrtič, enkrat nismo imeli razstave, trikrat smo pa razstavo imeli, to se pravi. In zdaj upamo, da bo to se že tako, mislim, ljudje sprašujejo in upam, da so to prijeli, da bi to res postalo tradicionalno, kajti zelo lepo je videti čmarje v raznih manjših dodatkih, z manjšim venčki, z girlando nad crkvenimi vrati, z pošno dvem ali trem venčkem, nad vsakim recimo pomembnim uradom ali karkoli obeleže je kar lepo za pogledati. No? In ljudje so se kar navadili in sprašuje, ali letos pa ne bo tega, ne bo viselo, ja bo, samo mogoče malo drugačno. Ne delamo vsako leto enako. Tudi letos recimo bo girlanda samo ena, lansko leto so bile tri, letos smo se zmenili, da bo ena in da bo več okroglih venčkov oziroma okroglih bunk, po domač povedani, spet iz naravnega materijala, da bo malo drugač. To je doma narejeno, to so srebotni zvitki za osnove, yeah. Ko lahko daš pa zelenje, to je samo ogo, yeah. Lahko daš mah, ciprese, kar kdor želi, oziroma po občutku. To je kupljeno sicer iz slame, ne? Yeah. To je pa res čisto naravno, ki se moraš pa kar malo potruditi. To je fižolova, ja, suha fižolovka, po domač povedan, ki je moraš zviti iz manjšega zvitka toliko časa v večjega, pa potem zvezati s kakšno tako, bom rekla, špago ali vrdico, da ostane taka bunga. In na to bunga potem lahko daješ razno razne, recimo tam je že ena izdelka dokončan in se precej vidi, kako lahko ustvarjaš tudi samo z mogoče kakšno palco čez, pa pojke zelenega.